Res ni pogosto, da najdemo nekaj popolnoma novega na trgu monitorjev, še toliko manj na področju gaming izdelkov. Eizo ali Eizo Foris FG2421 pa je prav to. Osvežitev ponudbe se predstavlja prvo 120 Hz ponudbo, ki ima VA panel v ozadju, za razliko od TM filmov, ki jih najdemo v vseh tekmovalnih izdelkih. Začenši z BenQ-jevim monitorjem XL2410T je v preteklih letih mnogo proizvajalcev začelo s proizvodnjo ekranov, ki se ponašajo s hitrostjo osveževanja 120 ali 144 Hz. Višja hitrost napram standardnim 60 Hz ekranom prinaša boljšo gladkost, tekočnost slike in podporo večjemu številu sličic na sekundo. Kljub hitrosti pa je mnogo potencialnih kupcev odvračalo dejstvo, da so vsi ekrani na tržišču uporabljali TN film panele, ki na kljub odzivnosti imajo celo vrsto pomanjkljivosti. Od slabih kontrastov, obupnih vidnih kotov in nižjo svetlosti ob uporabi Lightboost tehnologije. Tako je Eizo, sicer podjetje z izjemnim renomejem na področju visokokakovostnih profesionalnih rešitev za dizajnerje in fotografe, izdal model FG2421, ki ne le da je prvi monitor, ki uporablja kakovostno NVA panelo, uporablja tudi poseben sistem za zmanjševanje motion blura ali zameglitve slike med gibanjem, ki pravijo Turbo 240. Ker je ekran poganjan z NVA matriko, se lahko uporabniki nadejajo bistveno boljših kontrastov, širših vidnih kotov in pa črto boljšega performansa v primerjavi s TN matrikami. Ali je temu res tako? Stick around and find out. Ta FG2421 nudi sorazmerno zadovoljivo število možnosti povezave, Dual Link DVI, DisplayPort in HDMI. V sami škatli pa prejmemo DisplayPort, audio in USB kable. Čeprav je bilo smiselno vključiti tudi DVI kabel. V samem ohišju monitorja je najti konverter za elektriko, tako nam pri napajanju ne ostane škatla, za katero ne vemo, kam bi jo porinili, temveč lahko brez težav uporabimo standarden kabel za priključevanje 220V napajalnikov, ki je priložen. Integriran je tudi dvaporten USB 2.0 hub, ki se nahaja na desni strani ekrana, audio pass-through, kot tudi senzor zaznavanja svetlobnih pogojev v sobi. Dizajn je sila subjektivna zadeva, a bomo vseeno sodili o njem. Le-ta je popolnoma črn, z nekaj odtenki rdeče na zadnji strani, ki obkroža držalo, s katerim lahko lažje prenašamo monitor, kot tudi izjemno elegantnim, led osvetljenim Eizo logotipom na zadnji strani monitorja. Ta poskrbi, da na lampartih ne bomo izstopali le s skillom, temveč tudi z blingom. Z nastavitvami monitorja upravljamo s kontrolami, ki se nahajajo na sredini sprednje strani, kjer se nahaja tudi senzor svetlosti in LED power lučka, ki sveti modro med uporabo in jantarno med standbyjem. Stojalo se nahaja na majhni bazi, ki je presenetljivo stabilna. Pred uporabo pa jo moramo ločeno namestiti na stojalo monitorja. FG2421 nudi zadostno število ergonomičnih prilagoditev za končnega uporabnika. Nastavljamo lahko 6 cm vertikalnega hoda ekrana, kot tudi nagib gor in dol ter oblačenje levo in desno. Pogrešamo možnost rotacije ekrana za 90 stopinj, ki bi omogočila uporabo na primer treh teh monitorjev za visoko odzivno igranje velikega formata. Vse prilagoditve so gladke pri uporabi, a so precej toge, kot da nočejo, da jih premikamo. Ko pa jih enkrat premaknemo, pa so gladke. On-screen display upravljamo 6 tipkami na sredi ekrana. Tipka Mode nam omogoči hiter dostop do prednastavljenih konfiguracij. Se signal tipko pa lahko hitro menjavamo med DVI, DisplayPort in HDMI vhodnimi signali, medtem ko so druge tipke precej samoumevne. Ekran omogoča precej podrobne nastavitve barv, kontrastov, game in svetlosti, a nekako dvomimo, da se bo normalen uporabnik poglabljal te nastavitve več kot enkrat, zato tudi niso tako pomembne. Prednastavljena konfiguracija ekrana ni idealna, a ozir moramo vzeti, da je to ekran za gamerje, ki nimajo istih zahtev kot fotografi ali dizajnerji. Tako je gama nastavljena nekoliko previsoko, natančnost barv pa je precej odstopala od optimalnih, a so le te bili vsaj uravnotežene in so se zdele ustrezne normalnemu uporabniku. Najbolj izstopajoča lastnost je pa izjemen barvni kontrast ekrana, z neverjetnimi črnimi barvami, ki so v povprečju 5x boljše kot na TN ekranih. Ker sami nimamo dostopa do dragih kalibratorjev in spektrometrov,
Bomo verjeli specialistom na tem področju, spletnemu portalu tftcentral.co.uk. Le-ti pravijo, da so optimalne nastavitve svetlosti in kontrastov sledeče. Nastavimo svetlost na 24, kontrast na 50, preset mod na user 1, temperaturo ekrana na 6500 Kelvinov, gamo na 2.0 in RGB gain na default. S kalibratorjem pa so dosegli spoznanje, da morajo spremeniti še temperaturo barve. Le-to dajo na off in spremeniti RGB gain na 100, 96 in 90. Na horizontalnem nivoju so vidni koti precej dobri na FG2421. Ako se enkrat premaknemo v stran od 45-stopinskega kota, se takoj pojavi sprememba kontrasta in pobledenje slike, ki se je venomer bolj slabšalo, bolj kot smo šli od centra. Vertikalna sprememba pa je bila hitrejša, slika je dobila tudi rumenkasto zeleno obarvanost. Izpostaviti pa moramo, da večino časa sedimo pravokotno pred ekranom in mnogo uporabnikov ta sprememba o premikanju sploh zmotila ne bo. FG2421 definitivno predstavlja korak v pravo smer, vse kar se tiče vidnih kotov na gaming ekranih, v primerjavi s TN ekrani tekmovalnih produktov, ki dominirajo na trgu. Svetlost je solidna, spodnji del ekrana je temnejši od preostalega, ki pade za 29% v primerjavi s sredino v spodnjem levem kotu. Konstantnost temperature barve je presenetljiva, saj leta skoraj da ne varira, kot tudi monitor nima znanega backlight leakage, torej uhajanja osvetlitve, ki je tako pogosta pri drugih monitorjih. Seveda nas je to definitivno presenetilo. Omeniti je treba, da prej omenjene varirajo od ekrana do ekrana, zato lahko sodimo le o modelu, ki smo ga prejeli na test. Odzivni čas monitora je presenetljiv za VA matriko. Ta je po meritvah TFT Central Co.UK znašala v poprečju 8,4 milisekunde. Tako je FG2421 bil na podobnem nivoju glede odzivnosti kot IPS monitori, ki so v večini primerov namenjeni za profesionalno rabo, kjer je pravilnost barve kritična. Hitrost osveževanja 120 Hz v praksi pomeni, da računalnik na ekran vsako sekundo posreduje 120 sličic slike, okna ali dokumenta. Ta sprememba od klasičnih LCD ekranov 60 Hz predstavlja opazno večjo obremenitev za grafično kartico računalnika, a obenem zagotovi bolj tekočo, gladko uporabo le-tega. Igre se zdijo enostavno bolj privlačne. A povišanje hitrosti osveževanja zaradi inherentne narave LCD-ev, ki radi obdržijo sliko pri miru, dodaja zameglitev pri hitrem gibanju, ki se jo je v preteklosti do določene stopnje odpravljalo z uporabo Light Boost sistemov. Za razliko od programskih rešitev, ki delujejo le na Nvidia karticah, torej Light Boost, je z monitorjem FG2421 predstavil sistem za odpravo zameglitve pri gibanju, ki mu pravijo Turbo 240. Mora biti nekoliko zavajajoče oglašujejo, a dejstvo je, da ekran ne podpira 240 Hz, temveč le med vsako sličico pri 120 Hz doda eno črno sličico, ki pomaga pri odpravljanju zameglitve. Z vklopom Turbo 240 na 120 Hz nastavitvi monitorja vidimo opazno izboljšanje jasnosti slike, saj je element na ekranu bistveno ostrejši in lažji za sledenje po ekranu. In podlag ekrana je pojav, ko je med procesiranjem slike na grafični kartici in na prikazu lete na ekranu majhen zamik. Leta je prisotna na čisto vseh ekranih, le da na nekaterih bolj, na drugih manj. Foris FG2421 ima v poprečju 14 milisekund input laga. Če od tega odštejemo odzivni čas, ki je 4 milisekunde, vidimo, da je čas za procesiranje 10 milisekund, kar predstavlja manj kot dve sličici pri 120 Hz, kar je skoraj da neopazno. Nastavitev Turbo 240 doda nekaj malega zakasnitve zaradi dodajanja črne slike med vsako sličico, ki jo pošlje grafična kartica, torej zviša input na 18 milisekund. FG2421 je v našem pogledu izjemen monitor in če nam bi uvoznik ADST to dovolil, bi ga obdržali v uredništvu kot referenčni 120 Hz monitor, ki ga morajo drugi še premagati. Vključenje VA matrike pomaga pri dobri kvaliteti barv. Hitra odzivnost pripomore k uporabniški izkušnji in dobro povezljivost omogoča uporabo večjih naprav naenkrat. Sami bi za prihodnje inačice le spremenili stojalo. Temu bi pa v vzoru delovih ekranov dodali možnost rotacije in možnost uporabe VESA mountov. Dejstvo ostaja, da je FG2421 eden dražjih gaming monitorjev, a paket, ki ga dobite za to ceno, je trenutno enostavno nepremagljiv na trgu.